Ja, na spletni strani infodrom.si ste gotovo varni, a to žal ne drži za vse, kar lahko najdete na spletu. Tako naj bi moški z lažnim profilom mladega, privlačnega dekleta na Facebooku navezoval stike z mladimi fanti in jih prepričeval, da so mu pošiljali fotografije, na katerih so goli. Z njimi pa jih je pozneje tudi izsiljeval. Ena izmed žrtev se je opogumila in to povedala staršem. Ti pa so prestopek prijavili policistom, ki so takoj ukrepali in osumljenca odpeljali v pripor. Osumljeni mariborski 22-letnik naj bi na spletu ustvaril več lažnih profilov, pri katerih je navezoval stike z njemu neznanimi mladoletnimi osebami. Mladi na osnovni šoli Nove Fužine so novico o mariborskem osumljencu izvedeli prek spletnih novic. Če bi se to zgodilo njim, bi znali pravilno ukrepati. Če bi me neznanec vprašal, če mu pošljem osebno fotko, bi mu rekla, bi ga ignorila. V primeru tega dogodka bi 22-letnika prijavil policiji, da pošilja in prosi za neznane fotke. Čeprav nam splet ponuja veliko priložnosti za pridobivanje znanja in drugih prednosti, pa ta prostor skriva tudi ogromno pasti. Ena najnevarnejših so prav neznanci, ki se skrivajo za lažnimi profili in tako navezujejo stike z mladimi. Če mi se kdaj tako zgodi, da mi kdo kaj pošle, nikoli ne odgovarjam, se opustim, pa zbrišem to, tako da tudi ostalim ne bi priporočil, da to delajo, da raje zbriše to in pustijo se. Ja, sej, že učenci so sami zelo dobro povedali, da ni najbolj pametno kar sprejemati neznance za prijatelje na Facebooku in odpirati njihova sporočila. Tako da nekateri tudi zbirajo prijatelje, da bi jih imeli čim več in potem sprejmejo ljudi, ki jih ne poznajo. Jaz to definitivno ne morem svetovati. Najboljše je, da res na Facebooku in v drugih socialnih omrežjih sprejmaš tiste prijatelje, ki jih tudi v živo res poznaš. Osumljeni se je skrival za lažnimi imeni, kot so Žana Hajdinjak, Žana, Karin Zorec, Karin, Karina in Tijan Kadrunovski. Če ste mogoče med oškodovanci, vas policija poziva, da tega ne zamolčite. Več o varnosti pa na spletu na naši spletni strani.